Spela najlepša hvala. Thank you for one minute. Hvala lepa za minuto, gospa Fajon. Hvala lepa. Ni bilo le sramotno zasedanje notranjih ministrov, sramotno je to, kar se danes dogaja na Mačarskem. Zapiranje meja, kaznovanje, so grožnje vsem, ki verjamemo v solidarnost in humanost. Prerekamo se v premestitvi 120 tisoč beguncev, medtem ko je več kot 12 milijonov Sirijcev beguncev. Če bi se bile naše države takoj sposobne dogovoriti o delitvi bremena, bi imeli danes čas in energijo, da se posvetimo izvajanju ukrepov, ki bi na vojnih območjih ustvarili stabilnost in mir. Zapiranjem poti begunci iščejo nove priložnosti. Želimo opozoriti na veliko nevarnost, na minska polja, na Hrvaškem in v Bosni in Hercegovini. Veseli me, da v Sloveniji več kot 70% ljudi nasprotuje gradnji ograje s Hrvaško, a skrbi tam je začetek poostrenega nadzora Avstrije na meji s Slovenijo in najnovejša napoved slovenskega premijeja o uvedbi začasnega nadzora na meji z Madžarsko. Begunska kriza je postala nova kriza morale in etike v Evropi. Slab zgled in slab obet. Hvala. Thank you. One minute, Mr. Hvala lepa za minuto, gospod Ujazdovski. Gospa predsedujoča, dame in gospodje, gospod komisar Avramopoulos je že dejal, da želi biti Evropska komisija solidarna, da želi, da bi njena politika